No, mogoče samo nekaj besed. Miklavž je Kranjčan, rojen v Kranju in moram reči, da sem vesel, da tisti, ki je nekako zaslužen za to galerijo, je tudi njegov dedek, Nace Šumi, ki se je zelo trudil, da je ta galerija pravzaprav dobila prostore v tej Pavškarjevi hiši, tako da tu, lahko rekel, kar neka družinska tradicija se nadaljuje z današnjim predavateljem. Kaj, nekaj podatkov mogoče samo. Miklavž Komel je avtor 8 pesniških zbirk. Za nas v Prešernovi galeriji je pomembna predvsem tista, za katere dobil nagrado leta 2010, nagrado Prešernovega sklada, Nenasledljiva imena in seveda ta zadnja, zaradi katere bo tudi današnje branje, ta zadnja Jenkova, ki je dobil v nedeljo, Noč je abstraktnejša kot en. Ampak izhodišče bo pravzaprav razumevanje likovne umetnosti, namreč postavljava neko izhodiščno tezo, ali je za tisto, ali je področje postmoderne umetnostne hermeneutike, ki temelji na razumevanju umetnin kot nekega diskurza, tisto pravo in bom rekel sedaj za nas edino pravilno, ali je pravzaprav še vedno čutenje tisto, kar je za umetnika, pa mogoče tudi za likovnega kritika, tisto, kar vas žene pravzaprav v tem vašem delu. Ja, dober večer, dober dan. Torej, najprej res glede same forme improvizatorične narave tega večera, dejansko, ne, to, en ta improvizatoričen moment bo tukaj, ne, mislim, da je najavljeno kot predavanje, ampak dejansko je bilo nekaj vmes med pogovorom in predavanjem, tako da šele zadnji hip sem potem za ta izhodišča zvedel, ki so pa seveda ključna. Ne? To je eno vprašanje, na katerega seveda ni enega tazga preprostega, ne vem, odgovora, ali pa, ampak gre, v bistvu je odgovor nanj lahko šele spraševanje ali pa refleksija enega spraševanja. Mi je pa seveda všeč, ker se v izhodišču pravzaprav naslovljeno je tukaj name kot na nekoga, ki je pisal o vizualni umetnosti, kdaj kaj. Po drugi strani se pa zelo neposredno ravno to vprašanje čutenja, diskurza dotika tudi problematike samega pisanja poezije, ne? Mogoče je ravno, če smo ste omenjali kritiko, likovno kritiko, kot najbrž veste, Baudelaire, ki je v 19. stoletju pač en največjih piscev o likovni umetnosti, sproten kritik salonov pariških, ne, on je izrazito zastopal tezo, da je ravno pravzaprav tist pravi pristop k umetnosti likovni, to kar nek pesnik piše, skratka, je videl v tem eno izhodišče. In tukaj pri sami poeziji mogoče ravno zaradi tega, ker v samem izkušnji pisanja poezije je ta dvojnost med diskurzivnostjo in čutenjem nekoliko po eni strani zrelativizirana, po drugi strani mogoče ravno tako močno občutena, da je ravno to nasprotje nekje se upade. Meni so konkretno večkrat v zvezi z mojimi pesmimi tudi so mi postavili kakšna taka vprašanja v tej dvojnosti, a je zdaj to med tem visceralnim čutenjem in abstraktnim, med diskurzivnostjo, filozofskim jezikom, ki se uporablja v poeziji. Jaz seveda med tem dvojim nikoli nisem na ta način
enega a priornega nasprotja videl. Tudi kar se tiče sam diskurs, če je tist res intenziven, je pravzaprav na nek način vedno tudi čuten, je nikoli pravzaprav ni samo cerebralen, ne, saj v poeziji to absolutno, ne, se mi zdi, da je sploh pogoj za nastanek pesmi to, da ravno človek stvari, ki se običajno, pač, ki se, in to se spet zdaj delno povezuje, tudi končno lahko z naslovom moje preumenjene te najnovejše knjige pesmi, ki seveda spet postavlja pod vprašaj, kaj je to konkretno, kaj je to abstraktno. Skratka, en pogoj se mi zdi za pisanje poezije je ravno to, da se stvari, ki na prvi pogled zgledajo cerebralne, abstraktne, pojmovne, pravzaprav zelo visceralno čuti. Ne? To je sama beseda nekaj, kar stopa kot taka vred izkušnja. In mislim, da tudi isto, da je pri filozofiji, ne? Recimo Hegel je imenoval, je pripisal epitet začetnika nemške filozofije komu? Jakobu Bemeju, temu vizionarju, mistiku, ki je v bistvu pisal iz enega skrajno, kako bi rekel, ekstatično občutenega vizijskega celo odnosa do sveta, v katerem je pač postavil na en zelo visceralen način, če berete njegove tekste, izhodišča za neki, kar je poznejša filozofija nemška razvijala kot sistem neke dialektike in tako naprej. Ne? In tukaj pri umetnosti, pri vizualni umetnosti se s tem na začetku zastavljenim vprašanjem pravzaprav, kolikor sam razmišljam, kolikor sem o tem razmišljal, ena cela vrsta paradoksov mi prikaže. Skratka, če vzamemo eno stanje današnje v umetnosti, je seveda nedvomno prav ta, da se pač predpostavlja nujnost, vsebovanosti, diskurzivnosti v samem umetniškem delu. Ne? Ali pa, da umetniško delo v bistvu je lahko celo manj važno od nekega diskurza, ki ga spremlja. Ne? To, tukaj je seveda stvar že bolj zapletena, ker recimo, tudi ko vzamemo neko staro umetnost, ki deluje v bistvu z najbolj temi direktnimi, čutnimi momenti, recimo Piero della Francesca, o tem sem pisal enkrat prav eno knjižico o tem problemu, ne, tam lahko pokažemo, kako je seveda v teh najbolj čutnih učinkih, v teh, kar mi najbolj visceralno izkusimo pred enim, recimo, umetnino, kot je v Firencah, Diptih, Federica da Montefeltra in Battiste Sforza, ne, mi v bistvu doživimo stvar zelo, kako bi rekel, na eni taki čutni, subliminalno čutni celo ravni, potem, ko jo analiziramo, seveda odkrijemo ravno v teh najbolj direktnih, najbolj neubesedljivih pravzaprav efektih ogromno diskurzivnosti. Ne? Vse ta učinek, kako slika neposredno na nas deluje, je povezan pravzaprav zelo natančno tudi premišljenimi stvarmi, kje gre, ne vem, glava, v kakšnem razmerju je, ne vem, figura do horizonta, v kakšnem so razmerja med odtenki baru, parceliranje tonsko svetlobe. V recimo enem današnjem stanju
ko v imenu te, kako bi rekel, zmanjšanja pomena te direktne čutnosti v in večanju diskurzivnosti, se v bistvu pogosto zgodi tudi ena osiromašitev same diskurzivnosti v umetnosti. To se mi zdi zanimivo. Ne? Sploh pa pri situacijah, ko se poudarja ta vsebovanost ali pa nujnost nekega diskurza za konstitucijo samega umetniškega dela, zelo pogosto prihaja pravzaprav do situacije, da se poistoveti vsebino dela z intenco, ki mu je pripisana. Ne? Skratka, da se ta diskurs na eni zelo površinski ravni pelje, da v bistvu onemogoč za preinterpretacijo. Ne? In to je zelo v bistvu hecno, ne? Ker tako, če bi filozofsko gledali, velik del sodobne umetnosti se sklicuje na neke, ne vem, materialistične prakse v filozofskem smislu, v bistvu je pa ravno kontra, ne? Ravno, mislim, definicija v filozofskem smislu neke materialistične prakse razbiranja je ravno seveda neidentičnost nekega dela z njegovo vnaprej van investirano zavestno intenco. Ne? Kako je z nekim diskurzom, z nekim sploh pogojeno, kaj mi sploh gledamo, recimo, ko gledamo neko sliko. Ne? Ko si gledal, ne vem, gledaš to steno, polovice poslikave, avtomatično sploh ne gledaš pod vplivom nekega diskurza. Ne? Skratka, je nek diskurz potreben, da ti sploh pogledaš, aha, tudi to vidim. Ne? Skratka, to so zelo zanimive teme, ne? Take ključne, ja. Ja, no, sej, ravno to je tista tema, o kateri sva tudi govorila. Koliko je pravzaprav likovnost tista, ki pravzaprav določa moje dojemanje same umetnine in koliko je pravzaprav diskurs nekega interpreta. Koliko se moram pravzaprav jaz, ali se lahko osvobodim pravzaprav neke interpretacije, koliko se moram sam pravzaprav prepustiti čutenju in kakšno je to moje čutenje in koliko je pravzaprav tu tiste, bom rekel, pristnosti v umetnini z moje strani sploh lahko prisotna pri dojemanju. Ja, pa tudi zelo različne. Ne? Tudi umetnine so zelo različno strukturirane. Ne? Mislim, pač pri nekaterih, ne vem, apelirajo na različne načine dojemanja in čutenja. Ne? Sigurno gledamo drugače, ne vem, enega Maneja ali pa enega Dišana, recimo, ne? Mislim, je ena druga. Čeprav so ravno tukaj spet pogosto, ravno v teh interpretacijah, pogosto prihaja do banalizacije, recimo. Ne? Vse to, te dileme, ko so postavljene na tak način, ne? Ali čutenje, ali interpretacija, če jih kot izključujočo se dilemo bi postavili, je to seveda že bi bila ena banalizacija, ne? Ker ni, kako bi rekel, te stvari ne nastopajo kot dilema ali pa tudi so pa pogosto tudi narobe razumljene, se mi zdi. Glih pri takih umetnikih, recimo, ne vem, pri Dišanu, ki sem ga prej omenil, ne, zelo pogosto v takih splošnih predstavah, on pač govori proti temu retinalnemu stekarstvu, ki gre na ta samo optični vtis, pa poleg tega reče še kaj proti vonju terpentina, ne, in se potem zelo pogosto ga razume kot tako zgolj cerebralno zadevo ali pa kaj tazga. Ne. Recimo Dišan je en tipičen primer z vplivom, kakšne prakse so se nanj sklicevale pa kaj je on delal. Ne. Glih take, ki jih je on pravzaprav bi rekel, bi mislil na nek način naredil nesmiselne, glih take, ne, so parazitirale na njem pogosto. Ampak ta moment, recimo to čutenje, kjer na vides ni čutenja, infratanke, razlike. To se mi zdi recimo en najbolj zanimivih konceptov, ki so bili proizvedeni v zvezi z umetnostjo v
20. stoletju to mišljenje infratanke razlike, ki je recimo, ne vem, Duchamp govori o tista razlika, ki je med navideznimi, ne vem, ko je navidez stvar serijsko multiplicirana, ampak je med njimi seveda razlika in začutiti, prepoznati to razliko, ne ukint, ne tista, kako bi rekel, pač izbrisana je avratičnost, zdaj se stvar reproducira, ne, v bistvu, kaj ostane tukaj z navideznim izbrisom tega, se mogoče na eni zelo subtilni ravni pokaže eno čutenje, ki mogoče vodi v neki nadčutnega ravno. Ne? To je zanimivo, ker tudi kaj zdaj čutenje, ko sva se pogovarjala avto, ta misel mi je bila, moram reči, pač dobro, to je zdaj res improviziran pogovor, ampak meni osebno je bila všeč moj stav, ki sem ga rekel, v tem smislu, da taka dilema med čutenjem pa recimo mentalnim, ne, se vzpostavil tipično v civilizaciji, kjer je pojem čutnega, čutenja zelo grobo in vulgarno tematiziran. Ne. Recimo ena stara japonska umetnost nikoli ne bi imela s tem problemom, ne, kjer so prav delali na tej senzibilizaciji čutenja, prefinjenega, ki v bistvu ravno ta čutnost prestopa v neke take subtilne prostore. Recimo pri nas se je konkretno s tem zelo intenzivno ukvarjal pesnik, ki ga trenutno preučujem, pripravljam, izdajo njegovih zbranih pesmi, Jure Detela. Ne? On je konkretno v tem pisal. Ne? Ampak spet zanimivo, Jure Detel, ko mi smo objavili pesmi pri založbah času življenja, se rekli, to ni, ne, se to je tako smešno, to je ta percepcija. Ker so bili pač navajni pesnik, ne vem, mora malo se, ne vem, napiti pa direktno neki ploza, taka čustva. Se rekel, to je filozofski jezik, to ni pesniško to, ne. Pa je seveda Detela najbolj tak visceralno intenziven pesnik. Sam pač uporablja en tak diskurs zelo subtilen, ne, ampak hkrati zelo globoko, ravno prek tega diskurza raziskuje ta, kako bi rekel, te subtilnejše nivoje čutnega, ne, ki niso v tej čutnost tega, ki grobo zgrabimo, ampak so na meji tega, kar, in tukaj je seveda to dejansko umetnost, ta čudovita formulacija Hegelova, čutno svetlenje ideje, ne, skratka, neka bližina ravno v tako senzibilizirani čutnosti, ki že v neki nadčutnega kaže. Ne? No, to jaz ja. Mislim, da je ta krok nekako prišel, ja. Ker sva na začetku recimo, postavila ja. Dva nasprotujoča si pogleda, pa ja. Mogoče tako umetnikov kot interpretov, je zdaj nekako združen ja. V tej tezi. No? Ker drug del je potem pa namenjen predvsem njegovi poeziji ja. In branju poezije. Na policijskem zaslišanju samo tiho odgovarjala pela verze Korneja Racina. Nikomur ni mogla povedati manj od svojega poslednega vzdiha. Nikomur manj od največ. Marina Cvetajeva. Te razbeljene liste je treba zmočiti s črnilom, da se ne ožgejo. Niti pisma ni mogla napisati, ne da bi zgorela. Svoje črnilo je delala iz svojega pepela, pela. Nobena navadna, neutralna govorica ne obstaja. Tisto je samo izdaja. Nervalov predmet. Črna, kristalno gosta črna, kristalno črna, gosta viskozna gmota, skozi katero grejo kot žarki dolge, tanke, bele, koščene cevke. Dar. Ničesar nisem prinesel, kar bi bilo podobno listu, razvitemu iz brsta, samo neznano stvar, ki je dolgo razpadala v morju, obrasla z neznanimi bitji, ki je bila prej človeška. Popolnoma jo je sprejelo morje, popolnoma jo sprejmi. Tako jo primi, da ne razpade. Spusti jo, prosim, nazaj na dno, da bitja na njej ne umrejo.
To je ena pesem, ki je pisana z mislijo na preomenjenega mojega starega očeta, Naceta Šumija, s katerim sicer nisem tako, nisva imela zelo velik stikov, čeprav na nek način mogoče ste prek tega še intenzivnejši. Moja violina. Moja violina nima strun. Vijugasti odprtini v njenem lesu, kakor z zrakom zalite škrge. Moja violina nima loka, obležal je sam. Moja violina je violina, ki se je moj ded po vrnitvi iz Dachava ni nikoli več hotel dotakniti. Gledal je stran od mene, nedopustitev slovesa. Moja violina nima ničesar, to je njen glas v tem času, to je njen strogi, nedotakljivi pogled. Še eno pesem, ki je kot v bistvu vodna, posvetilna pesem ene pesnitve, pravzaprav pa take posebne knjige, napisana Tomažu Šalamonu, monu pokojnemu. To sem spomladi lani pisal. Kdo jemlje, najprej ima moto iz Šalamona, kdo jemlje v roke mojo noč? Kdo bo razdišal žarke, ki tečejo med hribi? Tomaž Šalamon. Za sonce ni nobenega dneva, ko drvi skozi temo. Nobenih ranih jutr, ki stopa vanja kot prst v rano. In vendar stopa vanja. Ples, ples je edina naloga tudi za telo, ki ne more vstati, vstati. Biti katerakoli žival, ki hitro teče. Gepard, gepard, ki teče skozi noč, ki teče skozi, edina povezava, brez spon, a ljudje bi znoreli, če bi morali resnično slišati srce, če tudi najbolj ljubljenega bitja ves čas. O, kolikokrat sem slišal, kako so panično želeli smrt komurkoli, samo da bi utihnilo neko preveč ozvočeno tuje srce. Katerakoli žival, ki hitro teče, samo ne biti človek, samo človek ne. Ples je nekaj drugega, muzika vse drugo. Edina naloga, a gola, na, ni determinirana scenarij nesmrtine ljubezni, ki pomenijo izdajstvo smrti in izdajstvo ljubezni. Načela so samo zaradi izdajstva, a vse sence enako gole. Kdo ohrani svojo senco, ko teče skozi noč? O, pevec neprepoznavnega, ne moreš se umakniti niti v smrt, niti v življenje. Ples, ples je edina povezava, kot neznanka, ki ti je v kinu iz zahrbta gledala roke do krvi, kot prerokba. Odprem tvojo knjigo in piše, kdaj je Laura, pred Lauro. Ob neki drugi tvoji knjigi je mimo tekla pod lasica, v neko drugo, v tretjo tvojo knjigo sem sam napisal Liberte nebraru met lucis testis, luciskve. In ti, da verjameš, da vem, da nisi tako mrtev kot na fotografiji, da ne verjameš, da veš, v voklizu sem spustil mrtvega krošča iz roke, da bi oživel v voklizu, skozi noč, skozi dan, skozi nič, skozi dlan, skozi goro teme, skozi vse, skozi vse. Če je popolnoma nezamejena percepcija enaka smrti, kdo brani razliko, ki ni sporočena nikogar, nikomur, o nikogaršnje telo, sploh ni mogoče vstati od drugod kot od mrtvih. Verzi, ki odganjajo človeške mrhovinarje. Tisto, v čemer so slepo slišali samo še prazno, izprazneno blebetanje, je bilo hlastanje ranjenih pljuč za zrakom, obupano, toda popolnoma mirno, hlastanje nekoga, ki je bil ranjen, ki so ga ranili v pljuča. Rjavenje, rjovenje, ruvanje, rjutja, ves čas o neprepoznavnem. Čaša, ki je, ko se je razbila, postala gral. Nekdo je rekel nič hudega, to je samo material. Tista brezumna želja po komunikaciji je samo izumljala giljotino, ki glave ne odseka, ampak vrat tetovira s podobo metulja, izumlja. Bič, ki po golem hrbtu, popolnoma mirno pušča sledi poljubov. Rezultati so večni. Odgovornost in neodgovornost nista nasprotje.
ko je vprašanje, kako prevzeti vso odgovornost za svojo neodgovornost. Toda, kako prevzeti vso neodgovornost za svojo odgovornost. Odgovor kliče po vprašanju, da ne bi imel z njim nobene povezave. Hat dein Leben irgendeine Beziehung zu deinem Leben? Resnično bebavo vprašanje, resnična bebavost je resnična, o Flaubert. Še nasutje kristalnega kiča, ves čas o neprepoznavnem. Ves čas o neprepoznavnem. Nekatere plasti so arheološke, on voit. Tvoj prst, tvoj živi prst, zarit v rano, ima na nohtu majhno belo liso, ki je notri v temi neprepoznavna. Videl sem žalostne sanje, dolge valove stopnic, sam sem zaplaval vanje k jasnim zvest repatic. Skupaj sva plavala vanje, ampak jaz sem bil sam. Videl sem žalostne sanje, znočil se je nočni dan, kupola cerkve visoke se odlomila je. Tvoje prebele roke so še bolj bele bile. Same dolge stopnice, kam se je splazil Bog? Kje si ti? Kje so ptice? Komu naj dam svoj jok? Vse so bile samo sanje, sploh ne obstaja pomen. Videl sem samo sanje, za vekomaj sem spremenjen. Maurica v zadnjem trenutku, ko se zvečer še lahko pojavi, komaj zaznal na nova rožnata sled v izginjajočem nebu. Nori kralji. Ko v ogledalu vidiš piramide, maščuješ nore kralje. Le cesarstvo, ki sonce v njem nikoli ne zaide, je stalno vzrto v vrženosti v varstvo črnine, ki je uničila vse Evklide, ki simultano dekreira stvarstvo. O nori kralji, ki ste imeli moč strmeti v sonce, v absolutno noč. A ni dovolj zažgati rim in peti in se na koncu vreči na svoj meč, ko vas geni ljubezni biča, sketi, kriči z mogočnim glasom, več, še več. A ni dovolj, če sam začneš goreti, več kot sam, bič od hrbtov krvaveč, onori kralji, ki ste imeli nič, ko je ves svet teater, ste brez prič. Ko razprostre svoj rep, ogromen pav, vidiš, pogled oči ne predpostavlja, da je nekdo za njim, da je čigav, a viden v ogledalu s tabo upravlja. A ta, ki mora biti pol žival, pol človek, se pri tem ob tem ne ustavlja. O nori kralji, kralji iz brez sveta, samo za vas vaš zakon ne velja. Lita je po. Ne v očeh, tam zunaj, kjer je udaril pogled od pogled, iskra, okoli katere je vsa noč postala zenica. Ko je nesmrtnik star 800 let, dobi za zenico črn kvadratek. Oči je ublažilo srečanje, a pogled še boli udarec. Nobenega daljnega doma, ki bi nanj lahko spomnila luna. To, da vidim, pomeni tam zunaj. Alba. Le kdor je vso noč bedel, je dosegel jutro. Toda ravno kar prebojene ptice in prečrtane besede se vračajo in zidovi, v katere so vso noč pljuvali bolniki, da v njih perverzni stikari odkrivajo svoje motive in gradovi, ki so se vso noč rušili v želji in želja po slišanju glasu, glasu, ki ni več ne posamezen, ne skupen. In želja, le kdor je vso noč bedel, je dočakal jutro. Toda ravno kar prebojene ptice. Pogovor o pticah. A. Ptice na sončni mrk reagirajo kot na prihod noči. B. Brez dneva, brez noči, na vsak prihod noči odgovorijo
kot odgovorijo sončnemu mrku. Je kdaj spomin iz istega življenja? Ni spomin to, da je življenje drugo. Odsotnost stene in njenega drobljenja se skozi to prebija, dela strugo, ne slutijo, da jim nosimo kugo. Glej mi v oči ga, prosim, ne glej vame, stelle, kakor otrok, ki ga zajame igra, razdiram tisti mehanizem, ki me samo sestavlja, ne pozname, da se skozi nit, ki teče iz ust, pregrizam. Zdravljena pesem, ki ima moto iz knjige Jureta Simonitija, filozofa, Svet in njegov predikat. Tak, večplasten moto. Gube niso sledi ni česar. In le tisti, ki jih skuša odpraviti, si zmore priznati to neresnico fakticitete. Jure Simoniti, Svet in njegov predikat. Tako kot nima opravičila smisel, nima opravičila nobena guba. Heroizem, izbrisati vse gube, to je teže kot zmagati. V nobeni doseženi konsistenci življenjske usode ni resnice. Doseženo je ravno tisto, česar ta, ki je to dosegel, dosegla, ni imel, ni imela moči izbrisati. V želji po prihodnosti nisem nikoli videl, videla drugega, kot ponavljam željo po smrti. Angeli so se ljudem vedno zdeli ironični in cinični. Ko duše mrtvih govorijo z mojim glasom, se igram z ogrlico. In terso je fedel vetro in dolče je barbara fučina. Če se mi kdo smili, je to samo znak moje neusmiljenosti. Berem sneg. Kdor misli, da je živel, živela, si laže. Da, ampak ne samo to. Otrok si upa zbuditi se z besedama velika smrt. V zrcalu vidiš, oči so popolnoma abstraktne. Kakšna to lažba mu preostane? Nobena. Kakšna opora mu preostane? Nobena. Dimitrije Kantemiro v samoroku. Iz Adamove lobanje so apokrifno prilezli črvi, ki so zdaj psi. Nobena guba se ne ureže v lobanjo. Ich fühle mich mit meinem geliebten Volke eins und bin der festen Überzeugung, dass mein Volk mich auch gegen den geplanten Hochverrat schützen wird. Te besede prihajajo že iz vode, izbrisati vse gube, samo izbris je neizbrisen, dejanje, erlösende Weltentat, ne pušča sledi, ampak izbriše še to. Operiraj me, opera, ni postopkov, včasih sem se zbodel, zbodla v prst, da bi videl, videla, ali bo kri, ki bo pritekla plava, v obupnem poskušanju, da bo kri, ki bo pritekla plava, prava, plava, lava, te besede prihajajo že iz lave, kdor se, na primer, piše Wittelsbach, ima upravičilo za najbolj odbito, najbolj sublimno nirost, a ne tudi za gube. Nekaj drugega je, da je začelo zrcalo pokati, mrtv, sem mrtva, sem, nobena guba nima opravičila, nobena želja po smrti nima več opravičila. Moje ideje so nepopravljivo reakcionarne. Moje ideje so nepopravljivo revolucionarne. Moje ideje so nepopravljivo. Smrt lahko prekličeš, ampak besed ne. Do njih sem ravnodušen, ravnodušna. Je to fanatizem, ko je hotela Colette v stanovanju René Vivienne odpreti okno, je videla, da je zabito s šepljim. To je pesem posvečena argentinski pesnici Alejandri Pizarnik. Za motova pa njeno pesem Solo un nombre, samo ime. Alejandra, Alejandra, debajo estoy yo, Alejandra. Alejandra, Alejandra, spode sem jaz, Alejandra. Ko berem tvoje pesmi, Alejandra Pizarnik, se v temi drobijo lune in se razbija kruh ob skalah, komaj prenesem, da dobim ime. Razlika, ki me loči od mojega imena, je samo ime. Je samo moje ime. Držim se z nohti. Drobni, nagrizeni otroški nohti me kličejo po imeni. Alejandra, Alejandra, te kličejo vsa imena. Obkrožajoča čisti nič kot lune. Jaz vem, da nisem človek. Sem razlika med ničem in imenom, ki je komaj opazna. Slepa risba, ki je komaj podobna risbi. Črte samo z nohti povlečene v papir.
samo razlika. Ne morem te klicati Alejandra. Omed sten skalje površina lune. Hčerkom izbujajo iz san imena. Koga so prebudila ta imena iz niča? Pravlični se z nami, komaj verjamem, da se ne dotika lune. Po noči rastejo drugačni nohti, kot so rasli pod dnevi. Alejandra, vse česar se dotakneš je razlika. Brez tistega med čemer je. Razlika brez pomoči, brez sence, brez imena. Rečem Miklavž, kot rečeš Alejandra. Komaj opazna ogromna ra, komaj o, tukaj ni nadaljevanja. Nohti odrezani so najbolj drobne lune. Kaj pomeni v nočeh, laseh, srp lune? Kaj pomeni v nočeh, očeh, razlika? Od mesečine se bleščijo nohti. Ime, samo ime je brez imena. Luna videna z lune, da se komaj dotika oblike lune. Alejandra, Alejandra, luna v podobi lune. Komaj opazna in blazna razlika. Imena so zarita v prazno, z nohti. Prišel je Lucifer in spregovoril. Ni moje ime naravno smešno lepo. Lahko me gledaš, a ne glej me srepo. Nikogar nisem in ne bom umoril, ki ni za mano lezo po koleni. Kako me vsaka moja misel muči. Pošastno se je žgati v lastni luči. Ne vabim te na plovbo v teh plamenih. Na tvojo dušo nimam oblasti, gospodarica raja v nežari. Samo pozdravljam te, imam te rad. Imej svetlobo in imej zaklad. Skrivnostni kamen, ki ti v dušo tone, je padel z moje diamantne krone. Ena pesem, ki sem jo dal v knjigo svojo, je pa prevod, res prevod, Michelangela, 4 verzi. Če sem brez ognja, stran od ognja izgnana, moram, kjer se živi in preživlja, umreti. Samo kar žge in žari je moja hrana. Od česar drug umre, moram živeti. Mogoče bi prebral, ker je bil prej prevod, še en prevod, ki še ni bil objavljen. Je pa delovna verzija. Ene pač največjih pesmi svetovnih, saj pač evropskih, pač svojo verzijo prevoda, ki bo mogoče še spreminjal, ampak vsen od Remboja. Pijani čovn, oziroma jaz sem jo, kar gre evidentno za veliko ladjo, prevedel pijani brod. Potem pa mogoče še en zaključek, še par. Pijani brod. Ko sem se spustil čez ravnodušne vele tokove, nisem več čutil vlačilcev, ki so me prej vodili. Kričeči rdeče košci so jih na pobarvane drogove, da jim bodo za tarče gole nabili. Do vsake posadke sem brezbrižen postal, oprtan z angleškim bombažem ali flamskimi žiti. Ko se je skupaj z mojimi vlačilci ta kraval končal, so mi vele toki pustili, kamor sem se hotel spustiti. Po besnelem pljuskanju plimovanj sem lansko zimo bolj gluh kot otroški možgani drvel. In polotoki, ki jih je odneslo stran, se niso nikoli znašli v bolj zmagoslavnih divjanjih. Vihar je blagoslovil moja morska prebujenja. Bolj lahek, kakor zamašek, sem plesal po vrhu valov, ki jih imenujejo večna žrtvovanska valjenja. 10 noči. Nisem pogrešal neumnih oči fanalov. Bolj sladka, kot je otrokom meso kislega jabolka, mi je vdrla v jelovo lupino zelena voda in me umila modrih madežev vin in bruhanja in me pri tem pustila brez sidra in krmila. In od takrat naprej sem se kopal po emi morja, navdihnjeni zvezdami in mlečnati, požiral zelene sinjine, kamor se včasih vzbel in prevzet, ko ga nese, zamišljen utopljenec spusti. Kjer barvajoč modrine, delirije in obleščanju dneva počasne ritme, grenke rdečine ljubezni fermentirajo, močnejše kot alkohol, večje kot naše lire.
Poznam obnebja, ki pokajo od blisko in trombe, butanja in tokove. Poznam večer, zoro, povzdignjeno kakor ljudstvo golobov. In včasih sem videl, kar je človek, da vidi, verjel. Videl sem nizko sonce z madeži mistične groze, kako razsvetljuje dolga vijolična starjevanja, kakor igralce iz zelo starodavnih dram valove, ki zaganjajo vdaljo svojih žaluzij drgetanja. Sanjal sem noč zeleno z blestenjem snegov, poljub, ki se dvigal, ko čem morjal počasnjenje, cirkulacijo nezaslišanih tokov in fosfornih pevcev rumeno in modro prebojenje. Cele mesece sem sledil v lovitvi, spominjajoči na histerične hravje hleve, ko napada čeri, brez misli, da bi lahko težko sopihajočim oceanom razprla gobec svetlobna stopala Mariji. Naletel sem, veste, na Floride neverjetne, ki s cvetovi oči panterjev spajajo kože ljudi. Na Maurice, kot vajeti napete pod horizontom mori za črede zelenomodre. Videl sem fermentirati ogromna močvirja, vrše, kjer v trsti utrohni cel leviatan. Rušenje voda v brezveternem miru in daljave v slapovih drveče v brezdan. Ledenike, srbrna sonca, biserne vale, obnebja žrjavice, grda na sedališča na dnu zaliva orjavih, kjer velikanske kače, ki jih požirajo stenice, skrivenčenih dreves padajo v črni vonjavi. Rad bi pokazal otrokom te orade, te zlate ribe, te pojoče ribe v morskih valih. Cvetne pene so zibale moje odhode in včasih so mi neizrekljivi vetrovi krila dali. Včasih je mučenik izčrpan od con in tečajev, morje, ki je s svojim jokom moje guganje delalo milo, dvignilo k meni svoje senčno cvetje z žoltimi prisesljaji in jaz sem ostal kakor ženska, ki je pokleknila. Skoraj otok sem premetaval na svojem krovu prepiranje in blato, ptic, ki so kričale z rumenkastorjavimi očmi. In plul sem, ko so se utopljenci vzvratno spuščali spat preko mojih šibkih vezi. Zdaj jaz, brod, izgubljen pod lasmi zalival, jaz, ki me je v eter brez ptice vrgel uragan, jaz, ki mi monitor in jadrnice Hans ne potegnejo več iz vode trupa, ki od nje je pijan, svoboden, da se kadi, povzet, povspet nad megle violetne, jaz, ki sem predrl nebo kakor zid, ki rdeči, nosi marmelado, slastno za dobre poete, lišaje sonca in smrkle sinjin, ki sem drvel z električnimi polmeseci omadeževan, nora deska, ki ob nej črni morski konički stražo držijo, ko so Juliji rušili z udarci gorjač, ultramarinska obnebja, vlijake, ki gorijo. Jaz, ki sem se tresel, ko sem slišal 50 mil stran ječanje, ko so se gonili behemoti in vrtince napete, večni predilec modrih negibnosti, jaz pogrešam Evropo in njene stare parapete. Videl sem zvezdna otočja in otoke, kjer se delirantna obnebja pred jadralcem odpro. Mar ti v brezdanjih nočeh spiš in odhajaš v izgnanstva, milijon zlatih ptic, bodoča moč. Res sem preveč jokal. Zore so srce trgajoče, vsaka luna je kruta, vsako sonce grenko. Odjetke ljubezni je v meni, breščutje upijanjajoče. O, naj poči moj gredel, o, naj gre morje na dno. Če želim vodo Evrope, je to luža, črna in mrzla, ki ob nej čepi, ko prihaja dehteči somrak, otrok, poln žalosti in spušča ladico krhko, kakor metul maja. Ne morem več, ko me oblivajo vaša hrepenenja, ovali, za nosilci bombaža poprijeti snedov. Ne iti skozi ošabnost praporov zastavic, ne pluti pod strašnimi očmi pontonskih mostov. Li Dongbin, nesmrtnik, je pisal na zidove. Samo duh tistega starega drevesa južno od mesta ve, da sem nesmrtnik, ki gre skozi. Kdor je šel mimo, si je rekel, nekdo se šali, da je nesmrtnik, ki gre skozi zid. Toda v procesu branja je v sebi rekel, samo duh tistega starega drevesa južno od mesta ve, da sem nesmrtnik, ki gre skozi.
Še ta. Nenadoma v pogovor pade samomišljen stavek. Čutiš, da zaradi tebe ni vesolja. Hvala. Hvala lepa, dr. Komel. Jaz mislim, da vseeno tudi sva na začetku nekoliko improvizirala, je te v drugem delu pravzaprav bila prikazana res ta vaša čudovita poezija in seveda tudi prevod. Moram, pozabil sem povedati, Miklavš tudi prevaja vsaj 6 jezikov in ta še neobjavljena pesem, mislim, da je spet ena mojstrovina, ki čaka na objavo. Ja, hvala. To sem razmišljal, da bom ponudil gospe za likovne besede, sem razmišljal. Prav v mislih sem imel. Ampak ne še za to številko, za naslednjo. Zato sem pa prevedel sveto Terezijo Avilsko. Que muero, por que no muero. Hvala lepa za obisk. Še nekaj časa je razstavljena stalna zbirka, lahko si jo še ogledate. Imate pa še možnost poklepetati. Miklavža, nekaj časa bo še tukaj, preden gre nazaj v Ljubljano. Hvala lepa. Hvala. Nekako sem vrnil. Nazaj.